V 20. stoletju sta svet pretresli dve veliki vojni, prva in druga svetovna vojna. Veliko ljudi je umrlo, uničene so bile cele pokrajine, mesta in vasi, spremenila se je svetovna ureditev. Da bi ohranili mednarodni mir in varnost, razvijali prijateljske odnose med narodi in ublažili revščino na svetu, je 51 držav leta 1945 ustanovilo mednarodno organizacijo OZN, Organizacijo združenih narodov. Danes je v njej povezanih 193 držav, od leta 1992 tudi Slovenija. Najpomembnejši organ Združenih narodov je Generalna skupščina in ima sedež v New Yorku. Leta 1948 je sprejela pomemben dokument, Splošno deklaracijo o človekovih pravicah. Od leta 2017 organizacijo vodi Antonio Guterres iz Portugalske. Enkrat na leto se predstavniki držav članic berejo na velikem zasedanju in tam razpravljajo o težavah, ki zadevajo v svet, o vojnah, naravnih nesrečah, revščini, beguncih, zaščiti okolja. Na teh sestankih se pogosto srečajo politiki, ki imajo priložnost rešiti nesoglasja in zgladiti nesporazume. Med glavnimi organi je tudi Varnostni svet, ki se trudi vzdrževati mednarodni mir in varnost. Sestavlja ga 5 stalnih članic, Kitajska, Francija, Rusija, Velika Britanija in ZDA, in 10 nestalnih članic, ki jih Generalna skupščina izbere za obdobje 2 let. Letos tudi Slovenija kandidira za to mesto. Pod okriljem OZN deluje tudi nekatere druge organizacije, med njimi na primer UNICEF, ki je sklad za pomoč otrokom, Svetovna zdravstvena organizacija, UNESCO, Svetovna banka.